Fakulteta za družbene vede je velika in razvejena institucija. Delo poteka po stebrih pedagoške, raziskovalne, obštudijske in strokovno-podporne dejavnosti. Vodenje naše institucije ni lahko. In kdo bi lahko bolje ocenil ključne izzive v preteklosti kot naši nekdani dekani? Zato smo vse dekane in dekanje vprašali, kateri so bili ključni izzivi fakultete v času njihovega dekanovanja in kako so jih reševali. Na ta način bomo dobro videli, skozi kakšno morje je plula barka Fakultete za družbene vede. Sociologija je bila že vpeljana kot študij v okviru filozofske fakultete prav znotraj Ljubljanske univerze. In tu smo izhajali tako, da smo ta študij začeli povezovati z možnostjo združevanja z politologijo in novinarstvom, kar smo podkrepili v okviru Slovenskega sociološkega društva, v katerem smo kritično ocenili tedanji predmetnik politične šole, in to je bila osnova za preobrazbo te šole. Morda je dobra prispodoba v kukavici, ki znese jajce v tujo gnezdo. Visoka šola za politične vede je bila ustanovljena zato, da pojasnjuje in poučuje. To, kar se je razvilo znotraj te lupine, pa je deloma ohranjalo ta značaj poučevanja in razlaganja, predvsem se je pa gibalo v smeri raziskovanja, kritike in razvoja. Moj dekanat zamejuje točka oblikovanja programa Fakultete za družbene vede z vsemi pomembnimi infrastrukturami, ki označujejo sodobno akademsko ustanovo. Zaradi konflikta v nekdanji Jugoslaviji se je fakulteta ob osamosvojitvi Slovenije znašla v nekakšnem praznem intelektualnem prostoru, kar je bil tedaj, ko sem leta 1991 prevzemal funkcijo dekana, zame osebno in za fakulteto prav gotovo velik izziv, ki mislim, da smo se ga uspešno lotili, spodbujali in dosegli celo vrsto mednarodnih povezav, zlasti v Zahodni Evropi in Združenih državah, na področju izobraževanja, raziskovanja, da še posebej publicistike. Moje dekanovanje je potekalo v času naraščajoče popularnosti družboslovnega študija. Fakulteta je ponujala številne za mlade privlačne programe, in največji izziv je postal hitro naraščanje števila študentov, tako rednih kot izrednih. Predavanja smo izvajali v vseh dostopnih dvoranah v okolici, celo v kinu Bežigrad. Zato so bila naša glavna prizadevanja usmerjena v izboljšanje pogojev za delo in študij. Morali smo prepričati ministrstvo, da nas je uvrstilo v program investicij, in pridobivali smo sponzorska sredstva za gradnjo, kar za družboslovje ni bilo enostavno. Glavni izziv mojega dekanovanja je bila seveda izgradnja fakultete in vsemi problemi, ki so s tem povezani. To pomeni zbiranje finančnih sredstev, tako z ravni univerze, ker se je bilo treba boriti z vsemi drugimi fakultetami, ki so ravno tako kandidirale za nova sredstva. V vsebinskem programu je bil poudarek na internacionalizaciji našega delovanja, tako v smislu privabljanja tujih profesorjev, da smo okrepili pedagoški proces z evropskimi in svetovnimi znanji, privabljanje najboljših profesorjev, obenem pospeševanje izmenjave študentov, s tem smo diverzificirali našo študentsko populacijo in s tem na licu mesta omogočili študentom medkulturno izmenjavo mnenj in s tem smo obogatili njihovo znanje za
pospešitev njihove konkurenčnosti za delo doma in v tujini, kjer so naši študentje zelo uspešni, saj so dosegli kar precejšna tudi vodilna mesta v mednarodnih organizacijah in drugih inštitucijah po celem svetu. Ni mi bilo težko. Urejene razmere v hiši, utečeno delovanje, samo prevzeti in predati štafetno palico. To je bilo predvideno. Nobenih izzivov. No, izziv je prišel z nekajdnevno zamudo. Opozorila o požarni ogroženosti našega stolpiča, naprimer, kaj vse naredi plamen v preduhu dvigala do 9. nadstropja, in pa nevarna izvedba balkončkov vsake od študentovskih sob na vrhu do vrha hiše. Dovolj, da mi je pognalo strah v kosti. Moje dekanovanje so zaznamovali dve pomembni stvari. Prva je bila menjava generacij in druga stvar, bil sem prvi dekan, ki je bil izvoljen po novem sistemu, se pravi, da dekan ni bilo treba, da je redni profesor. Naslednja stvar, ki je bila pomembna, zadeva gradnjo, oziroma najprej razrušitev famoznega stolpiča študentskega doma, ki je stal sredi fakultete. In v zvezi s tem sem moral prepričati financerje, da zgradijo osrednji del fakultete na novo. Naslednja zadeva, ki je bila pomembna, je deprivatizacija viškov raziskovalnega dela in predvsem podiplomskega magisterskega dela, iz čer se smo potem zgradili veliko dvorano in multimedijsko učilnico. Uvedli smo prvi in drugi doktorski seminar, to je sistem, ki so ga potem prevzele tudi druge fakultete na Univerzi v Ljubljani. Prvi v Sloveniji smo uvedli elektronski indeks in IKT računovodstvo. Pridobili smo okrog 10% sredstev več za pedagoško delo. Bil pa je tu tudi čas, ki je povzročil seveda nekaj turbulenc, zlasti glede prihoda na novo generacijo. V času mojega dekanovanja smo se osredotočili na pripravo prenove študijskih programov po bolonskih načelih in na gradnjo drugega dela fakultete. Prenovljene programe smo pripravili med prvimi na Univerzi v Ljubljani. Le tako smo lahko zagotovili, da ohranimo področja, za kateri menimo, da sodijo na Fakulteto za družbene vede. Dekanski mandat 2005-2007 smo stopili dokaj optimistično, saj je fakulteta pri svojih 45 letih pridobila nove prostore in vse naokrog razsuti deli fakultete so se končno združili pod skupno streho. Optimizem pa je izhajal tudi iz spoznanja, da na eni strani slabi dolgoletni trend rasti tako števila programov kot števila študentov, profesorjev in raziskovalcev in da se na drugi strani krepi trend sodelovanja in povezovanja znotraj fakultete kot tudi navzven. Izziv, pred katerega smo bili postavljeni, je bil začetek izvedbe prenovljenih študijskih programov. Eden največjih izzivov v mojem mandatu je predstavljalo reševanje velikega nezadovoljstva zaposlenih in študentov s takratnimi razmerami na fakulteti, predvsem v luči uvajanja bolonske reforme. Bolonska reforma ni pomenila le radikalno spremembo vseh študijskih programov, ampak tudi uvedbo nove organizacije dela ter načina vodenja in upravljanja fakultete. Kljub oviram iz notranjega in zunanjega okolja smo na fakulteti uspeli, poleg rednega pedagoškega, raziskovalnega in strokovnega dela, izpeljati nekaj pomembnih razvojnih projektov. Naj omenim izvedbo reakreditacije programov prve, druge in tretje stopne študija, uvedbo doktorskega interdisciplinarnega programa humanistika in družboslovje ter akreditacijo dveh mednarodnih študijskih programov, Evropski magisterij človekovih pravic in primerjalni lokalni razvoj. Zaradi finančne krize je vlada zmanjšala sredstva tudi za visoko šolstvo.
in ob hkratnem upadu plačljivega izrednega študija je fakulteti grozila insolvenčnost. Poleg skrbi, torej za sveža finančna sredstva, je bila potrebna sanacija, ki je zajela racionalizacijo študijskih programov in posledično seveda omejitve dostopa do dela. Fakulteta se je v letih 2015 tja do 2017, kolikor je trajal moj mandat dekana, soočala z finančno krizo, vendar smo jo uspešno premagali z številnimi pogovori na univerzi, z uveljavitvijo zahtev po več denarja iz rezervnega sklada. Osrednji projekt pa je bil reakreditacija študijskih programov, torej prehod iz 4+1 na 3+2. Ta projekt je potekal že pred menoj, mi smo ga zaključili do te mere, da je bila vložena vloga pri pristojni inštituciji za reakreditacijo programu, ki je bila uspešna. Spominjam se tudi ustanovitve razvojnega sklada kot nekega premika odločnejše usmerite k razvoju raziskovalnih in visokošolskih kadrov na fakulteti in ta sklad, kolikor vem, še danes dobro deluje in je bil pomemben premik v tej smeri. Sprejeli smo tudi pravila na področju raziskovalne dejavnosti, ki je eno od področji, ki je temeljnega pomena za razvoj vrhunskega visokega šolstva tudi na tej fakulteti. Med drugim smo začeli s postopnim odpravljanjem zaposlitev raziskovalcev za določen čas. Pomemben projekt je bil tudi, ki smo ga začeli, to je bil portal Zebra, online študijska gradiva za študente. Zelo zahteven projekt, ki je trajal potem še nekaj časa, da se je dokončno prijel, pa vendar je koristen za naše študente. Velik poudarek smo dajali tudi mednarodni dejavnosti. Takrat je bila sprejeta nova strategija mednarodne dejavnosti fakultete in številni novi projekti, naj spomnim samo na znameniti azijski kotiček, ki še danes uspešno deluje. Vedela sem, da je fakulteta po vseh teh reformah utrujena, zaposleni, negotovi, pogosto izgoreli in nemotivirani. Zato sem morala kot dekanja fakulteto najprej umiriti, stabilizirati finančno situacijo in v miru, brez strahu ovrednotiti opravljeno delo, ter se odpreti prihodnosti in se bolj povezati kot fakultetna skupnost. Mislim, da nam je to vsaj deloma uspelo. Po 2,5 letih mandata smo doživeli epidemijo. Čez noč smo morali preiti na delo na daljavo, prav tako tudi na študij na daljavo. Z veliko komuniciranja, pisanja spodbudnih besed in druženja na daljavo smo preživeli to obdobje, se marsičesa naučili in se predvsem spomnili, kako pomembna sta dialog in fizični stik za našo akademsko skupnost, za prenašanje znanja in vrednosti. Drugi zastavljeni vprašanji sta, kje vidijo nekdani dekani uspešnost fakultete in kaj želijo v prihodnosti. Fakulteta za družbene vede Univerze v Ljubljani je urejena in kompleksna, raziskovalno uspešna ustanova z aktualnim študijskim programom ter predvsem odličnimi in zelo različnimi zaposlenimi. Želim nam, da bi v različnosti našli spodbude za smele poglede o tem, kakšni želimo biti čez 20 let. Fakulteta za družbene vede je danes v svetu, lahko rečemo, ugledna raziskovalna in visokošolska ustanova z vrhunskimi pedagoškimi in raziskovalnimi kadri. Močno si želim, da bi fakulteta še naprej poglabljala in širila predvsem raziskovalno dejavnost na področju družboslovja in humanistike. Mislim, da bi moral biti naš osrednji cilj usmerjenost k študentu, to se pravi dvig kakovosti študija in dvig kakovosti študentov predvsem. Fakulteta je uspešna predvsem pri ohranjanju svoje vloge kot osrednje družboslovne institucije v Sloveniji. Zato gre zasluga predvsem njenim zaposlenim, še posebno pedagogom in raziskovalcem.
Fakulteti želim, da bo še bolj pozorna na doseganje kvalitete, ne samo v državi, ampak tudi v primerjavi s tujino. Poleg tega ji želim, da bi imela doma več posluha v političnem okolju. Fakulteta za družbene vede je danes doma in v tujini, prepoznana kot ugledna, interdisciplinarna, družboslovna ustanova, ki proaktivno raziskuje, izobražuje in deluje za globalno družbo 21. stoletja. Naše sodelavke in sodelavci se uvrščajo med najvidnejše evropske akademike, profesorje in raziskovalce. Ob jubileju želim Fakulteti za družbene vede vse najboljše in še na mnoga uspešna leta. Danes je po mojem mnenju Fakulteta za družbene vede trdna, izobraževalna in raziskovalna institucija. Njena trdnost temelji na sodelovanju in povezovanju tako znotraj fakultete, kot tudi v njenem domačem in mednarodnem raziskovalnem in izobraževalnem prostoru. Na Fakulteti za družbene vede izvajamo zelo raznolike družboslovne programe in raziskujemo zelo pomembne teme. Pedagoško in raziskovalno delo se prepletata in pri obeh smo zelo kakovostni in prepoznavni v svetu. Na fakulteti je kritična stalnica, zato smo bili in smo deležni kritik vseh oblasti. Fakulteti želim, da bo pedagoško, raziskovalno še bolj odlična, kritična in odprta v svet. Mislim, da bi fakulteta morala narediti veliko več za utrjevanje akademske kulture in izrivanje birokratizacije. Povečati bi morala ambicijo za intelektualno vodenje družbe in države z upogledi v slovensko družbo in politiko ter za drugačno pozicioniranje Slovenije v delitvi dela v svetu. Zmeraj sem verjel, da ne delam samo za ljubi kruhek za svoj in svoje družine, ampak da tudi prispevam k skupnemu dobru. Fakulteta je vselej spodbujala ta občutek in ga negovala. Odprta za moderno ustvarjanje, akademizem in suverenost institucije. Zmeraj bom ponosen, da sem bil zraven. Izzivi za prihodnost fakultete izhajajo deloma tudi iz situacije, kakršna je danes, ki kaže med pandemijo, ki kaže, kako pomembno je sodelovanje naravoslovcev in družboslovcev. Kratka, interdisciplinarnost je zelo pomembna. Drugo je povezovanje s prakso, tako da v pedagoški proces in v raziskovalne naloge vključujemo tiste, ki konkretno delajo na teh problemih, in s tem oplajamo svoje pedagoško delo in raziskovalne dosežke z bottom-up, to se pravi z dosežki iz same prakse. Danes je fakulteta ugledna članica Univerze v Ljubljani, ima odlične pogoje za delo in razvejan raziskovalni in izobraževalni program. Na številnih področjih je dosegla mednarodno prepoznavnost. Njeni raziskovalci s svojimi izsledki in ekspertizo pomembno sooblikujejo slovenski družbeni in politični prostor. Zagotavlja diplomante za najzahtevnejša dela v gospodarstvu, družbenih dejavnostih, medijih in politiki. V prihodnje bi fakulteta lahko veliko pridobila, če bi se še bolj posvetila razvoju temeljnega družboslovnega znanja, pa tudi povezovanju z drugimi področji znanosti in sodelovanju z delovnimi okolji svojih diplomantov. Ko gledam fakulteto danes in njene programe, se mi zdi, da je postala v svoji usmeritvi morda preveč fragmentirana, kar je posledica intenzivne specializacije in nedvomno poglobljenega študija na posameznih področjih. Vendarle mislim, da bi bilo koristno, da v nadaljnem razvoju fakulteta posveti več pozornosti svoji temeljni teoretski usmeritvi, kajti teorija je tista, ki je nujno potrebna za razumevanje in pojasnevanje globalnih družbenih problemov in problemov
sodobne Slovenije in je hkrati, po mojem trdnem prepričanju, edina, ki nam lahko omogoči spoznavanje temeljnih razvojnih zakonitosti, kar je pogoj za to, da kompleksne družbene probleme, ki smo jim danes priča, lahko tudi rešujemo. Vsaj dve pričakovanji bi izrekel v zvezi z bodočim razvojem in stanjem na fakulteti. Preseči moramo to ozko razcepljenost, razdrobljenost, ki je značilna za pedagoške in raziskovalne programe, ki jih sicer pokriva Fakulteta za družbene vede oziroma Inštitut za družbene vede. Poiskati tematske povezave in preseči ozke disciplinarne, subdisciplinarne razdeljenosti. Samo na ta način bomo ustrezali potrebam časa, ki izpostavlja vprašanje okolja, človeka in družbe. No, prav v zadnjem času temu posvečam še posebno pozornost, ko se v mednarodnem merilu uveljavlja tako imenovani citizen science. Jaz govorim o občanskem raziskovanju in v tem pogledu mislim, da bo tudi Fakulteta za družbene vede, ki je že v svoj program vključila te ideje, nadaljevala s tem povezovanjem, bodi si v smislu prakse svojih akterjev, bodi si v smislu vključevanja izkušenj iz okolja. Na koncu smo dekane še vprašali glede ključne asociacije v zvezi z njihovim dekanovanjem. Če se da, v eni besedi. No, to ste me pa ujeli zdaj. Prva asociacija. Lahko več kot ena beseda. Progotov zdemirljivo. Finančna sanacija in reakreditacija. Mednarodno sodelovanje. Časi preizkušnje. Zelo bipolarno razpoloženje do epidemije. Veselje. Delo v nemogočih prostorskih razmerah. Organiziranje za izvajanje kriznega menedžmenta. Prijetno in dobro sodelovanje z celotno dekansko ekipo. Izgradnja nove fakultete. Vse za fakulteto.